večkrati smo že polno zasedeni. Ampak nikar ne skrbite, tudi zima že prihaja v naše konce. Joj, kako je zapihalo. Saj veste, nobena zima ni enaka prejšnji, zato nikar ne skrbite. Dobri mož je že na poti, sedaj me pa je malo zazeblo. Mislim, da že prihaja teta zima. Sredi polja sam stoji, burja piha in sneži. Glavolonec mu krasi, dva gubka sta oči. Metlo v rokah drži, čevlja v rilček nima, a ne zebe ga, pa čeprav je zima. Sredi polja sam stoji, burja piha in sneži, glavolonec mu krasi, dva gubka sta oči. Mož, kaj hitro se stopi. Hej, hej, snežilni mož, kje si ti doma? Zakaj le tu stojiš, ti nič ne govoriš? Moj dom so bile planjave, družba snežinke in mraz. Takoj, ko sonce posije, v vodi poglejte obraz. Takoj, ko sonce posije, v vodi poglejte obraz. Videli, zima je že prišla v naše konce. To pa je dober znak, da se nekje po naših teh prostorih ima tudi dober mož. Ampak dovolite, da se vam najprej predstavim. Kako me gledate s temi velikimi očmi? Moje ime je Gašper Škrat in sem eden izmed mnogih prazničnih biti, ki v tem prelepem prazničnem času pomagamo dobrim možem obdariti vse te otroke. Ampak koliko pridnih otrok je letos? No, tudi kakšen nagajivček se najde. Pa nič za to, zato ne bom sam. Družbo mi bojo delali škrati in škratoke. Za dobro glasbo in pesem pa bo poskrbela moja prijateljica, dobra Vila Doroteja. Ja, kje pa hodi? Mudi se nam že, saj so prazniki pred vrati. Otroci pa ne morejo čakati na njih. Aha, pozdravljena Doroteja, kaj si ogleduješ na praznični prostor? Tako? Prosil bi te, da bi meni in mojim prijateljem pomagala kaj zaigrati, da ne bomo sedeli na teh mrzlih štorih in gledali v prazno nebo. Vi pa se kar stavite, dragi prijatelji, pričeli bomo škratovsko pesmijo. Enkrat je bil en škrat, in bil je dolgo bradico, krasiva je bila. Na hrbtu je nosil krošnice, nekomu zlata. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Dobri smo bili, udobne se pretiral je, da njih ni imel oči. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Ti praviš, da ga ni bilo dokazal še ni. Pravljici pa živel bo za to zapotosti. Enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat je bil en škrat. Enkrat je bil en majhen škrat.
kot je nekoliko hladno in se moramo nekoliko ogreti. Kaj ste rekli? Prdeti. Ne, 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 v prazničnem času pa se tako ne govori. Ampak, veste, da nas bo praznični dober mož našel, moramo urediti ta naš praznični prostor. Sam vendarle vi tudi doma uredite praznično hišo, prostor, sobo in stanovanje. Ampak, veste kaj? Skoro sem pozabil. A ste že sploh napisali pismo dobremu možu? A niste? Nikar ne skrbite. Škrat in škratko, ker se potikamo po vaših domovih in vidimo, kaj si zares želite. Ampak, nikar ne bodite razočarani, če bo to krasno darilo nekoliko drugačno. Dober mož vendarle ve, kaj vi potrebujete. Ampak, veste, tudi sam moram urediti svoj praznični prostor, da nas bo dober mož lahko našel. Kaj me tako gledate in se mi derete na tole desno in levo uho? Sam vas pa vendarle slišim. Jaz svoj prostor zmeraj praznično okrasim. Kaj pravite? Kaj pravite? Da imam razmetano? No pa vsaj vendarle bom pospravil svoj praznični prostor, tako kot vi, da si morda dober mož ne zlomi kolka ali napade na zobe. Ja, kaj me pa tako gledate? Saj bom pričel. Ja, mudi se nam že, bomo hitro pospravili svoj praznični prostor. Skupaj bomo zapisali pesem, ki govori o tem, kako pospravimo svoj prostor. Pa kar dvignite svoje ritke iz teh štorov, nikar samo ne glejte. Pridružite se nam v prazničnem prostoru. Pomitamo, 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 na pizzo. Daj te počišta.
bilo praznično, smo uredili naš prostor. Ja. Kaj ne pa tako gledate? A nismo še vsega uredili? No, skoraj se smo, saj veste. Če hočemo pričakati dobrega moža, še moramo marsikaj postoriti. Ampak, ena izmed najbolj pomembnih stvari je tudi novoletna svečica. Ja. Le kje jo bomo pa mi našli v tem prazničnem prostoru? Najbolje je, da se razgledam po tem prazničnem prostoru in poiščem največjo, najbolj košato in najbolj zeleno smrečico. Ja, da vas ne bi slučajno videl, kako vlečete te jelke in smreke iz gozdov, ti le pustite tam, ko rastejo. Doma pa si pripeljite kakšno odmrlo ali iz umetnega materiala. Kako pa bi bilo, da bi vas vlekli iz postelje in vas obešali nekje? Skupaj se sprehodimo. Mora nam uspeti, da poiščemo tole smrečico. Kar poglejte in razglejte se po svojih domovih, tako kot mi v prazničnem prostoru.
košato in najbolj zeleno jelko ali smrečico. Ste videli, v našem prazničnem prostoru stoji na naši strani mogočna smrečica, katero bomo okrasili posebej za našega dobrega moža. Tudi vi lahko okrasite svoje drevesca, svoje stanovanja ali svoje brloge. Kiri kiri kiri, yaka zaka yoko amabu. Ule ma
zali. Nam prišla se dober mož, pravkar videl. Ampak, jaz ga nikjer ne vidim, niti ne slišim. Ja ga slišite morda vi. Kaj pravite? Da ne? No, potem pa še mu pripravimo kratek kulturni program. Kar pridružite se nam na plesišču, zaplesali bomo pesem, ki govori o mladi nagajini punci, ki je imela za prijatelja opico in konja. Kakšen čudovit svet! Prihaja med nas, dedek mraz prihaja med nas.
Ja dober dan vsem skupaj. Jaj, ste že misli, da letos pa ne bo letka mraza? Ne, jaz sem se odločil, da tudi letos, ma ravno če je nekak drugačno leto, glede tega bolezni, ampak nikoli vas jaz ne pustim na cedilo. Zato sem se tudi letos odločil, da pridem k vam. Nište ne bo ostal brez darila, tudi letos vam bom podaril razne pakete. Vem, da jih vsi pričakujete, kaj bote letos dobili. Je res otroci? Želiš, želje naštej, vse kmalu dobiš. Dede krat prihaja med nas. Otroci, poglejte, v tem prazničnem prostoru imamo že za vas pripravljene vse darila. Tudi letos bote jih lahko našli kje, pod vašimi smrekice, ki jih bote okrasili. Zato pa izkoristim se to priložnost, da se vam zahvalim za vsa tista pisma, ki ste mi jih letos poslali in seveda vam, da vam zaželim srečno in veselo novo leto. Drugo leto pa se zopet vidimo. Adio! Mraz prihaja med nas, dedek mraz prihaja med nas.